Pozdravljeni, sem Boštjan Uršič, na Lagerhofu sem odgovoren za brezhibno delovanje orodjarne ter setvene in škropilne tehnike. Danes bomo podrobneje spoznali funkcionalnost koruzne sejalnice Ozoken. Markirne krožnike in nosilce markirnih krožnikov postavite iz transportnega v delovni položaj. Poznamo eno- in dvocilindrski markirni sistem. Dvocilindrski markirni sistem je nekoliko hitrejši in omogoča lažji izogib oviram na polju. Ob nakupu prodajalcu zaupajte želeno globino setve, medvrstno razdaljo in medsemensko razdaljo. Pri zadnjih zagrinjalnih kolesih nastavite širino, položaj in pritisk. Če želite spremeniti razdaljo, le-to nastavite s prestavitvijo posameznih enot. Medsemenska razdalja je serijsko nastavljena na 15,5 cm. Če želite drugačno razdaljo, le-to javite prodajalcu ob nakupu ali pa si sami spremenite verižno razmerje. Vsi podatki so priloženi v tabeli. Priporočamo nakup nadzora setve slovenskega proizvajalca. Ta vam prikaže število semen, hitrost setve, velikost površine in razdaljo med semeni. Pozorni morate biti le, da so senzorji očiščeni. Ker sejalnica ni namenjena le setvi koruze, na podlagi setve željene kulture menjajte sejalno ploščo. V primeru poškodbe tesnila tega menjajte z enostavnim posegom. Za natančno doziranje oziroma omejevanje semen premaknite selektor A in selektor B v želeni položaj. Za izpraznitev zalogovnika podstavite lijak in odprite loputo. Sejalnica je sedaj pripravljena na setev. Ko se zapeljemo na obdelovalno površino, je potrebno s priloženim ključem enoto spustiti iz transportnega v delovni položaj. Hkrati si nastavite pritisk sejalne enote. Če se vam širina obdelovalne površine ne izide, imate opcijo mehanskega odklopa in dviga sejalne enote. Kot dodatno opremo pa vam nudimo elektronski izklop posamezne sejalne enote. Če želite opraviti direktno setev, vam priporočamo turbodiske, katerih funkcija je predpriprava prsti na sejalni disk. Tako, če imate sejalnico brez umetnih gnojil in granulatov, ste pripravljeni na setev. Pozorni morate biti le še na podtlačni barometer, kateri mora za optimalno delovanje kazati 0,5 bara. Njegove nastavitve regulirate z obrati kardana. Pazite, da ob koncu obdelovalnega polja ne izklopite kardana, saj vam podtlak pade in setev ni več optimalna. Kardanski pogon izklopite le ob koncu obdelovalnega dela na določeni površini. Če se boste odločili za doziranje mineralnih gnojil ob sami setvi, imate na voljo 2 oziroma 1 zalogovnik. Prednost enega zalogovnika je lažja polnitev z jumbo vrečo. Ko napolnimo zalogovnik, nastavimo željeno porabo umetnih gnojil s pomočjo tabele. Željeno porabo reguliramo s premikom glavne odpiralne ročice. Za precizno doziranje pa si pomagamo s pomočjo mehanizma ob strani sejalnice. Globino gnojila lahko nastavite z dvigom diska navzgor in navzdol. Prepričajte se, da se disk za gnojilo in sejalni lemež ne ujemata, saj lahko v primeru, da gnojilo pade v gredo, pride do poškodbe semena. Ob koncu uporabe morate izprazniti zalogovnik. Odvijačite varovalni vijak in odprite loputo. Zalogovnik tudi dobro očistite. V primeru uporabe mikrogranulatov najprej napolnite zalogovnik. S pomočjo tabele izberite željeno porabo. Doziranje nastavite s premikom odpiralne ročice in dozacijskega odpirala. Za precizno doziranje si pomagate s prilagoditvijo hitrosti vrtenja dozirnikov. S pomočjo tabele preverite količino porabe. Po koncu uporabe morate izprazniti zalogovnik. Odvijačite varovalni vijak in odprite loputo. Zalogovnik tudi dobro očistite. Želim vam uspešno setev in obilno žetev.